Pozdravljeni vsi skupaj, 52. prvenstvo bo. Kot je bilo že omenjeno, imamo prijavljenih 27 držav. Jaz jih bom na hitro prebral, tako da imamo malo občutka, kdo vse nas bo obiskal čez dober mesec. Avstrija, Rusija, Nemčija, Švedska, Libanon, Švica, Finska, Srbija, Bosna, Pakistan, Slovenija, Poljska, ZDA, Francija, Kazahstan, Latvija, Norveška, Estonija, Litva, Ukrajina, Kitajska, Češka, Slovaška, Iran, Luksemburg. Tako da imamo zelo dobro udeležbo. Jaz mislim, če bo vseh 27 držav prišlo, zaenkrat potrditve imamo, bo to celo rekordna udeležba, na dosedanjih nekje udeležba je med 20 in 25 držav na smučarskih prvenstvih, tako da smo lahko izredno zadovoljni z odzivom. Imamo prijavljenih 414 udeležencev zaenkrat. Večina ekip je poslala že tudi poimenske prijave, tako da jaz lahko zdaj naštejem par vrhunskih športnikov, ki jih boste lahko gledali na tem prvenstvu. Švice, verjetno prvi zvezdnik prvenstva Dario Cologna, najboljši švicarski biatlon Benjamin Weger. Iz Avstrije svetovni prvak v biatlonu spred 2 let Dominik Landertinger, veleslalomu recimo Bernardet Schild. Nemčija, tekači Axel Teichmann, Jens Filbrich, Tobias Angrer, Evi Sachenbacher, Stefanie Beller. Alpinci, Benedikt Staubicer, Fanny Chmelar, Christine Geiger. Norvežani Lars Berger, Frode Andresen, Alexander Roos. Kompletna kitajska A biatlonska reprezentanca. Švedske, trikratni zmagovalec Vasa Lopeta, Oskar Svert. Če omenim še Čehi, 2 najboljša češka tekača, Martin Jakš, Irži Magal. Brata Furkat, da ne pozabim. Tako da udeležba bo res odlična. Ne smemo jasno pozabiti slovenske ekipe, ki nastopa na svetovnih vojaških prvenstvih že od leta 1992, takoj prvo leto, ko se je Slovenija odčlanila. Mislim, da je smučarska reprezentanca vojaška slovenska, poleg padalske, tista, ki vedno prinese kolajne svetovnih vojaških prvenstev, tako da računamo, da bo tudi letos tako. Naj samo naštejem nekaj naših tekmovalcev v biatlonu: Andreja Mali, Teja Gregorin, Klemen Bauer, Janez Marič. Kar se tiče alpskega smučanja, Andrej Jerman še preverja z FIS-om, če lahko vsaj enkrat letos štarta, kljub temu, da ima status poškodbe in je ravnokar prestal operacijo kolena, ampak njegova velika želja je, da bi nastopil na tem prvenstvu in če bo le možno, če mu bo FIS to odobril, bo nastopil. Ne smemo pozabiti naše Petre Majdič, ki bo kljub upokojitvi nastopila za barve Slovenske vojske. In zelo pomembno, veliko število slovenskih reprezentantov prihaja iz enot. To pomeni, da niso vrhunski profesionalni športniki, ampak da to delajo minimalno v delovnem času, večino pa v svojem prostem času. Tle bi jaz prvenstveno omenil Andrejo Koblar, večkratno vojaško svetovno prvakinjo, ki zdaj dela redno v Slovenski vojski, Olimpica Jožeta Poglugarja, Tomaža Žembo in pa tudi veliko število drugih bivših tekmovalcev različnih nivojev, ki so zaposleni v Slovenski vojski in bojo zastopali barve Slovenske vojske po svojih najboljših močeh. Mogoče še malo kaj lahko pričakujemo, če pogledamo na lansko prvenstvo. Lani smo osvojili 3 kolajne, prvenstvo je bilo v Sarajevu. Svetovna vojaška prvakinja je postala Teja Gregorin, ženska biatlonska ekipa in moška veleslalomska ekipa je tudi osvojila bronasto kolajno ekipno. Mogoče še par besed o disciplinah, ki bodo potekali na prvenstvu. Ena je tekmovanje v veleslalomu po FIS standardih v Kranjski Gori. Moram povedati, da CIZM upošteva vse FIS in IBU standarde. To pomeni, da so tekmovanja na najvišjem nivoju na homologiranih progah. Zato tudi imamo potem tako odziv najboljših vrhunskih tekmovalcev.
Na Pokljuki imamo tekmovanje v smučarskem teku, za moške na 15 km, za ženske na 10 km v prosti tehniki, tekmovanje v biatlon šprintu, 10 km moški, 7,5 km ženske, in potem pa še posebno tekmovanje v patruljnem teku, to je pa tekmovanje, ki se izvaja samo na tekmovanjih CIZM, kjer gre za dejansko nekako kraljevsko disciplino prvenstva. To so 4-članske moške patrulje in 4-članske ženske patrulje, ki tekmujejo moški na 25 km in ženske na 15 km, in nekako ta disciplina je tista, za katero dejansko vse države poskušajo sestaviti čim boljše patrulje in tam pokazati, katera vojaška patrulja je najboljša na smučeh. Hvala, tako da toliko bi jaz imel, če so kakšno vprašanje še.